Lirika nastaja takrat, kadar nam zmanjka besed za tisto, kar bi radi povedali. Ker nam pomeni ne zadoščajo, skušamo to izraziti tudi z zvoki, z ritmom, z melodijo, z lepoto čutnih podob domišljije. To se zgodi takrat, kadar se obzorje vsakdanjega življenja nekako približa in se življenje zgosti. Ne vedno, ampak večinoma je lirična poezija kratka, deluje nelogično in teži k muzikalnosti. Hkrati ves čas hodi po robu tišine, ki je potrebna, da k lirični poeziji pristopimo in kateri besede izzvenijo in lirika šele zares zaživi. Lirika je izraz, ki zahteva celega človeka, ne samo njegov razum, ampak tudi njegovo domišljijo, njegova čustva, celo njegovo telo. Takšna lirika pa ni značilna samo za jezik, ampak živi tudi v drugih umetniških izrazih. Trdoživost soneta je izredno zanimiva uganka. Mislim, da sonet ni kakšna magična pesniška formula, ampak da je preprosto v zgodovini nastalo zelo veliko, morda najmočnejših pesniških besedil v tej obliki in je zaradi tega sonet postal nekako del kulturne zavesti. Zato vedno znova velik izziv in velika možnost za pesnike najrazličnejših obdobij, najrazličnejših poetičnih usmeritev za izraz skrajno različnih idej in razpoloženj. Velika moč soneta je v tem, da ponuja izraz na različnih ravneh, tako na ravni metrike, kot na ravni melodije besed, zvočnih učinkov, rime zlasti, pa hkrati tudi na ravni kompozicije. Sonet pa je tudi izredno prilagodljiva oblika. Čeprav mislim, da je smisel soneta, da se upoštevajo njegove formalne zahteve, ki so hkrati tudi zmožnosti, pa je tudi znotraj teh oblik mogoče zelo veliko varirati. V vsem tem je velika neizčrpna moč soneta. Najbrž nič tako močno ne zaznamuje našega časa kot razvoj znanosti in z njo povezan razvoj tehnike. Ta razvoj je prinesel izredno veliko pozitivnega v človeško življenje, v tem sploh ni vprašanje. Vprašanje pa je, koliko takšen način razumevanja sveta in tudi človeka omogoča smiselno življenje. Znanost namreč izhaja iz čisto določenih okvirov, v katerih interpretira resničnost. Ti okviri so seveda okviri splošnega, obče veljavnega in s tem tudi neosebnega. Težava, ki se tukaj pojavlja, pa je, da se izgublja občutek za človekovo individualnost. Individualnost postaja nesmiselna. Po eni strani življenje postaja vse bolj razumljivo, vse bolj otipljivo, po drugi strani pa nedotakljivo daleč.